Stožicah smo videli še drugo zaostalo tekmo pred nadaljevanjem prvenstva, tokrat sta bila nasprotnika domača Olimpija in velenjski Rudar. V daljnem prvem krogu so Velenčani še v spodnji Šiški slavili z 3-1 na gostovanju pri Olimpiji, v Velenju pa se tekma končala neodločeno 1-1. Prva priložnost za Olimpijo že v drugi minuti, takole strelo daleč Tomo Šokota in odlična obramba Saviča. Po kotu Olimpije je Šokota spet našel Sretinoviča, ki je streljal previsoko in začetni pritisk Olimpije ni obrodil sadov. Na drugi strani so do strela prišli Velenčani po podaji. Z desne je poskušal Fabian Cipot. Še na priložnost gostov, tokrat oddaleč mimo vrat Botoniča. Do svoje prve priložnosti pa je prišel tudi nizki napadalec Olimpije Davor Škrijanc, takole je meril, a Savič je bil na pravem mestu. Olimpija je bila mnogo boljša ekipa na igrišču, tudi Saša Ranic je pripravil še eno priložnost, takole je potem na mesto, da bi streljal, podal prazno in na koncu ni bilo zaključnega strela. Še na priložnost iz prostega udarca, Vršič je še enkrat streljal in za malenko zgrešil velenjska vrata. Ostalo je nič proti nič, no, potem pa je na drugi strani prišla kazen po temle predložku v kazenski prostor, najprej odlična obramba Botoniča, pa podaj iz kota in zmedi, v domači obrambi pa je do strela prišel Mirza Mešić in zadev za 0-1. Takole se je najbolje znašel Mešić in pa peljal Velenčane v prednost. Že dobro, minuto zatem pa napaka obrambi velenjske ekipe in izenačenje. Davor Škrijanc je prišel sam pred vrata Saviča in ga tudi premagal ter zadel za 1-1. Dve minuti pred koncem prvega polčasa še prosti strel Vršiča čez gol. Na drugi strani pa še en poskus Mešića, tudi on je bil tokrat nenatančen in odmor sta ekipi šli z neodločenim izidom 1-1. Potem, ko je bila Olimpija v prvem polčasu mnogo boljša ekipa, je tudi drugi del začela veliko bolje. Prvo priložnost je pripravil Dare Vršić, potem le strelu oddaleč, brez večjih težav za Bobana Saviča. Na drugi strani pa je strelom oddaleč poskusil tudi Mešića, je bil veliko manj nevaren kot Dare Vršić. V peti minuti nadaljevanja je poskušal strelom Davor Škrijanc predvsej strani, tokrat neuspešno. Imel je tudi boljše rešitve, še na kombinacija Olimpije in to je bil tisti zadetek, ki je popeljal Ljubljančane v prednost. Vršić, Sakić in Radujko imata v treh potezah in lep zaključek. Vezista domače ekipe, Olimpija še naprej napadala, skušala zabiti še tretji gol. Po zadetku se igra sicer precej umirila, tole je bil poskus, ki je končal prek vrat Saviča. Sledila je še ena ljubljanska priložnost, Ranić je stresel vratnico in kmalu zabil zadnji žrebov krsto Velenčanov, ki so še vedno upali na ugoden izid. Takole je potem prišlo tudi do izenačenja in Krbič je bil tisti, ki je premagal Botoniča, ki je stal na napačni nogi. 2-2 po številnih zapravljenih priložnostih Olimpije so gostje vendarle izenačili. Ni pa še bilo konec tekme, tole bi poskus Škrijanca in potem še ena izmed zadnjih priložnosti in akcij tekme. Z nekaj metrov je Anđeljković žogo takole poslal čez gol, ostalo je 2-2 in točka za vsakega na zaostali tekmi jesenskega dela.